Hvala in Jezus. Kaj, gotovo se sprašujete, kaj se pa danes skriva pod mojim mikrofonom? Maritain? Gilson? Ali kar je še huje, Marešal? Nič od tega. Skriva se naš dragi prijatelj. Garigula Granš, lejte ga tu, kako veselo predava. Verjetno na Angelikumu, ali čem podobnem. A? Je ta prav, ne? Ja, ja. Ni to sicer njegova knjiga, je knjiga o njem, oziroma nedavno išla knjiga. Naslov se ga lahko preberete sami. Skratka, nanaša se na debato, pravzaprav med Nouvelle Théologie, torej teologi, tako imenovane Nouvelle Théologie, skratka, Delubac, Chenu in podobni. Kako je potekala debata med njimi v kaj bi rekli, v tam nekje letih tik pred vojno, tik po vojni, o drugi svetovni vojni, seveda, ne, o njihovih lastnih stališčih, zlasti torej v tik po drugi svetovni vojni. Ta debata, torej med njimi, ki so bili nosilci nekega, kot pravimo, neomodernizma, ki je vodil potem v koncil, in nosilci neke, torej, klasične, katoliške, tomistične misli, to je skratka dominikanska šola, ne, katere prvak, bi lahko rekli, je bil zlasti pater Reginald Garigou Lagrange. Zakaj omenjam to knjigo, ne, skratka, zdaj je to že postala neka taka fora, da začenjam te oddaje s temi mojimi knjigami, ne. Zato, ker se mi zdi zelo aktualna z ozirom na razpravo, ki smo nedavno imeli priliko poslušati in komentirati na slovenskem, ne, torej med predstavnikom, torej neke modernistične opcije katolištva, ne, gospodom Knepom in predstavniki, nami, ne, bi lahko rekli, torej, ki je potekala na Škofijski gimnaziji v Ljubljani, in kjer smo videli, da pravzaprav je bil ta dialog navidezen, ne, pravzaprav ga v resnici v bistvu ni bilo, ne, skratka, ni prišlo do neke prave izmenjave stališč, v smislu, jaz poslušam tebe, aha, zanimivo, ne strinjal bi se s tem prehodom tvojega izvajanja pa z onimle, ker to, nasprotna stran, ne, skratka, ni prišlo do neke take, kako nam bi rekel, razčlenjene debate, kakršno bi si želeli, ampak je šlo pravzaprav, čeprav mislim, da so na naši strani prilično v redu, ne, argumentirali, ni nekih bistvenih pripomb, oziroma, kar jih je bilo, smo jih pač že povedali v oddaju jih izpostavili v oddaji z Aljanom. Ampak skratka, je bil ta dialog zlasti z druge strani, kako bi rekel, navidezen, ne, in tako, v bistvu ga ni bilo, skratka, ne, je bil tako, kako bi rekel, kot nek zgodovinski, kot nek pojav, ne, vsebinsko pa ne, pa ga ni bilo. Zelo podobno je bilo tule, ne, skratka, zato to omenjam. Se pravi, ta dialog med tradicionalno tomistično šolo in to neo, ne, kvazi ali pseudotomistično šolo, skratka, Nouvelle Théologie je bila, je bil, v bistvu ga ni bilo, ne. Se pravi, na pomisleke, ki so jih izrazili avtori kot Garigou Lagrange in podobni na stališča Nouvelle Théologie, v bistvu ni bilo odgovor, oziroma bi bil odgovor v tem smislu, butli, kaj vi govorite, da nimam prav, kaj, da je to svet Tomaža Akvinski tukaj, brez, kaj, ne, tak tip pogovor je bil, ne. Skratka, neko vzklikanje, ne, kot smo videli recimo na Šekakov, neko vzklikanje, neko izogibanje odgovorom, neko, no, tam smo videli tudi zauzemanje nekih zelo
skrajni stališč, tle so bili seveda ti teologi, so bili bolj pozorni, da tega niso počeli, preprosto so se ogibali. No, in zanimivo je bilo, je to brati v tej knjigi, ne torej analiza avtorjev, ki so to knjigo napisali, to sta dva Amerikanca, ki pač zdaj se s temi stvarmi ukvarjata, Maynard pa Kirwan, imate tle spodaj napisana. Skratka, knjigo vsekakor priporočam branje, ne. Je, da pravzaprav je, ko modernisti govorijo, ali neomodernisti, ali skratka ta scena, ki je zdaj na teološki oblasti, recimo v cerkvi, ko oni govorijo o dialogu, ne, ko toliko govorijo o tem, da si prizadevajo za dialog, da imajo radi dialog, skratka si oni v resnici zato ne prizadevajo z nami, ne, torej njih zanima samo dialog s svetom. Ne, tisto, čemu oni rečejo dialog s svetom. Gre za torej to, da oni bi se radi pogovarjali o posvetnih stvareh. Ne, skratka bi se radi pogovarjali, ne vem, to vidimo v tem pontifikatu zelo jasno, bi se radi pogovarjali o klimatskih spremembah, o, skratka teh, kaj jaz vem, onesnaževanju, sprejemanju drugačnih, o inkluzivnosti, o nekih politikah, kaj jaz vem, sprejemanja drugačnosti, bla bla, ne, skratka, to so se pripravljeni pogovarjati o in se soočati s stališči, ki v bistvu niti ne gre za neko soočenje, gre preprosto za neko strinjanje, že vnaprejšnje. Ne, oni to, ta dialog s svetom v bistvu razumejo predvsem kot neko pritrjevanje svetu. Tako da tudi tam niti za dialog ne gre, ne. Oni na neki način sprejemajo ukaze iz sveta, ne. In jim prikimavajo, medtem ko s tistimi, ki se dejansko z njimi ne strinjajo, oziroma se ne strinjajo s svetom, tem pa odrečejo dialog, ne. To je pravzaprav resnica težavnosti, ne, tega dialoga se pravi modernisti. Zato tega dialoga ni, ampak kaj hočem povedati, ne, ne da ga ni, ker ga ni bilo na ŠKG-ju ali ker ga ni bilo, ker ga ni do zdaj bilo v Sloveniji, preprosto ga ni bilo od vsega začetka ga ni bilo, ne, se pravi tudi takrat, ko so bili recimo ljudje kot Gerigula Granš v bistvu na oblasti v cerkvi in bi na neki način ta dialog lahko celo izsilili, pa ga niso, ne, oziroma so skušali najprej na neki kultiviran način pač to vzpostaviti, so videli, da preprosto ni nobenega odziva z druge strani. Potem so sledile seveda neke, no, obsodbe, pač neki administrativni ukrepi v stilu svetega Pija X, ne, kar je tudi razumljivo, ne, da ti ne moreš pustiti človeka, ki predava pač neke teološke zmote na pravzaprav mestu poučevanja. In to je bilo več ali manj to. In potem, ko so oni prišli na oblast, oni, ne, se pravi, so pač preprosto, jih preprosto ni zanimalo več kakršenkoli, že prej jih ni zanimala debata, še toliko manj pa potem, ne. Skratka, ta problem dialoga z modernisti ima zelo dolgo brado, gre za en resen problem, kako se pogovarjati s človekom, skratka, ki se noče s tabo o določenih temah pogovarjati, ki pa ve, da so pomembne, ve, da so bistvene, ampak preprosto se noče pogovarjati. Ali pa če se že pogovarja, je to en v bistvu navidezen dialog. Ne, to je en velik problem, ki se vleče nazaj vse do, ne vem, v bistvu, ne, ne v teološkem kontekstu, ampak na neki drugi ravni se vleče nazaj vse do sofistov, recimo Aristotel govori, da sofista ti v bistvu, ne, da v bistvu nekako najbolj dosledna drža sofista, torej sofist je nekdo, ne, pač to so bili ti antični filozofi psevdofilozofi za časa Sokrata, ki so Sokrata ubili, ne, se pravi so Sokrata obsodili na smrt, zato ker se pač ni z njimi strinjal. To je bil eden takih prvih, bi rekli, nekako montiranih procesov in skratka političnih umorov, ali naj tako znanih, recimo v zgodovini. Sofisti
so ljudje, torej, ki v bistvu zanikujejo zakone proti slavnosti, se požvižgajo na zakone proti slavnosti, mislijo, da se lahko pove pač karkoli, lahko vsakdo misli karkoli, meni se zdi tako, tebi se zdi tako, vse je sprejemljivo. In Sokrat se s tem pač ne strinja, rekel, čakajte, ne, zdaj, če je to potem zakone proti slavnosti, sem pa kaj, to ne bo šlo, ker zaradi teh pa teh argumentov. In te argumente v bistvu povzame potem Aristotel, recimo v Metafiziki, četrti knjigi, Gamma. In tam ugotovi, da pravzaprav, ne, ko sofisti ugotovijo, da nimajo nekih, da so pokurili vse argumente, bi rekli, ne, proti nasprotnemu stališču, našemu stališču, ne, stališču klasične filozofije, ki je takrat nastajala, recimo za časa Sokrata, Aristotela, Platona, da kaj naredijo, da v bistvu umolknejo, obmolknejo. In pravi se, Aristotel pravi, da proti človeku, ki molči, ne moreš argumentirati, ne moreš debatirati z njim, ne, ker kot da bi debatiral z rastlino, ne, to je Aristotelov argument, da si torej v bistvu si ti zmagal s tem, ko si ga prisilil k molku. Kar je res na neki ravni, ne, na neki, torej na ravni debate si dejansko zmagal, pač ko nekdo obmolkne, pomeni, da v bistvu nima več kaj povedati, da so njegovi argumenti izčrpani, ne pomeni pa, da si zmagal, bi rekli, tako na politični ravni, ne, on lahko še vedno molči, se požvižga na to, kar imaš ti za povedati, pa organizira zoper tebe mutiran proces, organizira političen umor in tako naprej. Kar se zgodi recimo Sokratu, kot rečeno. In kaj se dogaja na drugih ravneh, ampak pač vendarle podobno v recimo cerkvi danes, ne, ali pa konec koncev tudi širše v družbi. Torej ljudje, ki ne pristajajo na zakone protislovnosti, obmolknejo v nekem trenutku, ampak to ne pomeni, da so nehali biti politično nevarni, ne. Oni pravzaprav takrat šele postanejo zares politično nevarni. Oni pravzaprav so politično bistveno šibkejši poziciji, ko se ko morajo braniti svoje stališče, ki je v bistvu nebranljivo. In tega se oni, pač kolikor so pametni, brihtni, spretni, miselno spretni, prekanjeni, zavedajo. In tedaj je pravzaprav, kaj se začne? Se začne, je konec moči argumenta in nastopi argument moči, na kratko povedano. Torej, kaj storiti v takih primerih? Ja, verjetno je treba pač prijeti ne, skratka, treba, ne, nastopi potem v bistvu samoobramba, ne, preprosto samoobramba, ne, ker to je v bistvu točka, ko se začne revolucija, ne. Revolucija, kot vemo, ni dogajanje nekega argumentiranja in tako naprej, ampak je dogajanje, ko preprosto se dogaja, gre preprosto za prisilo, za to, ne, in pred katerim se potem moramo tako drugače braniti. Mislim, da je to, kar sledi iz tega sofističnega molka oziroma modernističnega molka, ne. Torej, oni obmolknejo, ker v bistvu vejo, da, ne vem, če vejo, da nimajo prav, ampak recimo vejo, da nimajo več kaj povedati. Ne, oni še vedno mislijo, da nekako imajo prav, ne, oni še vedno mislijo, da čeprav ne verjamejo v bistvu niti v koncept resnice in zmote, ne, so onstran tega, so onstran resnice, zmote, dobrega in zlega, na neki taki ničejanski poziciji, ampak še vedno mislijo, da imajo prav. In v tej moči te svojega svojega te, mo te svoje samozaverovanosti, bi lahko rekli tudi napuha, ne, potem grejo v neko uničevalno akcijo, ne, pred katero imamo pa vso pravico se braniti, ne. Ampak tam potem nastopajo tudi z naše strani čisto drug tip argumentov. Zdaj, kar se nas tiče, je seveda pomembno, da torej privržencev katolištva, klasične filozofije, zdrave pameti, bi lahko rekli, ne, je ključno, da vse skozi te ljudi kličemo nazaj k
razumu, k veri, k razumu, temu skladu vere in razuma, kar katoliško je, da jih kličemo nazaj k pogovoru, ker je možno, da se spreobrnejo. Moramo moliti za to, se postiti za to, žrtvovati za to, narediti vse, kar je v naši moči, skratka, da pridejo nazaj k pameti. Vendar, to pa ne pomeni, da se ne smemo braniti, zlasti, da ne smemo braniti čipkejših, da ne smemo braniti tisti, ki niso zmožni se sami braniti, ne, in tako naprej. In tu pa nastopi potem pač pravim ta koncept protirevolucije, ne, ko sofist obmolkne, nima več smisla argumentirati, ga še vedno vabimo nazaj, ne, ampak ko sofist obmolkne, dokler obmolkne in obmolkne, je v redu, ne, ampak ko začne pol on ubijati, torej z montiranim procesom zopra Sokrata, ko začne torej on sam uporabljati argumente moči in običajno jih kmalo zatem začne uporabljati, pač imamo vso pravico se braniti. Nisem mislil, da bom tako dolg uvod naredil tu k mojemu razlaganju sume, ampak me je malo zaneslo. Aha, pa še to. Pazimo tudi znotraj, na kar vedno znova opozarjam, tudi znotraj tradicionalne scene, ne, je ta nevarnost filozofskega tradicionalizma, torej tega tradicionalizma, ki je bil obsojen večkrat na teku 19. stoletja, je bil omenjen tudi v tej debati na Škofijski gimnaziji v Ljubljani, da ne bi sami zapadali, ne, v neko tako zametovanje razuma, ki je pravzaprav istovetno modernističnemu. Moramo vedeti, da je filozofski modernizem izvor modernizma. Filozofski tradicionalizem, kakršen je nastal v prvi polovici 19. stoletja, izvor modernizma, ki se je razvil v drugi polovici 19. stoletja. In tako da pazimo se tudi tu, ne, neke take, kaj bi rekli, znotraj, mislim, da je, so nastavki, ne, je nevarnost znotraj sodobne tradicionalistične katoliške scene, ne, torej zapadanje nekemu zametovanju razuma, nekemu skratka fideizmu, neki drži v stilu sola fide, ki vemo, da je protestantska, ne, neka drži bod tih, pa samo pač prej en obej, ne, skratka nekaj drži v stilu prej en obej, ki je v marsikateri skupnosti, ne, tradicionalni žal na delu. Tudi v Sloveniji. O tem smo že govorili, o teh stvareh, tako da pazimo se tega tudi pri nas samih, ne, torej katoliška drža je drža skladnosti vere in razuma, je drža tomizma svetega Tomaža Akvinskega in je drža, ki je vedno odprta za dialog, vedno odprta za klicanje tistih, ki se s tem ne strinjajo, skratka nazaj k pravi veri, k pameti, k razumnosti, k resnici, predvsem k resnici, ne. Tako, se opravičujem, da sem bil malo dolg, to bi v bistvu lahko bil že nekaj vrste intermezzo, pa bom vseeno kar nadaljeval s komentarjem sume, skratka, ki ga objavljam že sedaj, ker potem je pač velikonočno tridnevje, pa takrat seveda teh oddaj in tako naprej ne moramo delati, ne. Torej, ja, ostali smo pri, vstopamo pravzaprav v 14. vprašanje, se prečujem, 14. vprašanje prvega dela teološke sume. To vprašanje, ne, se pravi, prejšnje vprašanje, 13. je imelo pravka z božjimi imeni, torej z besedami, s katerimi označujemo Boga, ne, to pač, to so ta imena, ne, o kateri govori sveti Tomaž Akvinski. Vse do tetragrama, skratka, vse do tistega imena, ne, ki je lastno Bogu kot njegovo lastno ime. Sedaj, 14. vprašanje pa je o božjem vedenju. Skratka, tema je nekoliko drugačna. In uvod k temu vprašanju pravi takole, da malo razumemo, kako poteka suma, ne, skratka, pravi sveti Tomaž takole, po obravnavi tega, kar se nanaša na božjo podstat, je treba obravnavati še to, kar se nanaša na njegovo dejavnost.
Ne, se pravi, vse, kar smo do zdaj govorili, se je nanašalo na božjo podstat, na to, bi rekli, kaj Bog je, v meri, v kateri je možno to spoznati, o tem smo že govorili, torej božje bistvo ni povsem nespoznatno nam, ne, ni pa spoznatno na neposreden način, je spoznatno, torej posredno preko spoznanja ustvarjene stvari. Torej, do zdaj smo govorili o tem, kaj Bog je, ali pa kakšen Bog je, zdaj pa bomo govorili o tem, kaj počne. In tu je treba najprej obravnavati, pravi sveti Tomaž, vedenje in hotenje, ker so to tisti glavni dve, pravzaprav božji dejavnosti. Potem bo še govor o božji moči ali zmožnosti, kot tistemu, kar je v osnovi njegove dejavnosti. Potem še pač razne teme, ki so s tem bodo na pladnju, bi rekli, razne teme, ki so s tem povezane, da ne bom zdaj preveč dolgo vezil s tem uvodom. Gremo torej takoj k prvemu členu, ki se sprašuje, seveda dokaj pričakovano, ali je sploh v Bogu vedenje, torej ali Bog kaj ve. Bi se reklo seveda, da je, ne, ampak oglejmo si torej najprej ugovore. Se pravi, zakaj bi si lahko kdo mislil, da v Bogu ni vedenja. Prvi gre takole. Vedenje je zadržanje, se pravi habitus, ne? To pa ne sodi k Bogu, ker je zadržanje vmes med možnostjo in dejem. Torej v Bogu ni vedenja. Kratka razlaga, kaj je zadržanje ali habitus, je pravzaprav neka vrste navada, bi lahko rekli. Ne? Neke vrste veščina mogoče tudi, neke vrste pridobljena lastnost, z vajo običajno pridobljena lastnost, ne, v tem smislu neka navajenost, ki je vmes med možnostjo in dejem. Skratka, jaz imam lahko neko možnost ali zmožnost, recimo mojo zmožnost umevanja. Umevanja recimo, ne vem, recimo Aristotla, ali umevanja matematike, umevanja Pitagorovega izreka recimo. To zmožnost imajo vsi ljudje. Ne, vsi ljudje, ki so pač zdrave pameti, torej mislim v tem smislu, ki nimajo nekih patoloških težav z umevanjem, lahko razumejo Pitagorov izrek recimo v določeni starosti, v določenem razvoju njihove spoznavne zmožnosti. Zdaj pa, to zmožnost imamo vsi, udejanjijo jo pa ne vsi, pač verjetno marsikdo ne ve za Pitagorov izrek, mogoče tam danes je to bolj redko, ampak recimo, ne. Zdaj, med tem, da jaz imam to zmožnost in tem, da dejansko jaz poznam Pitagorov izrek, je še ena umestna stvar, to je, da jaz sem, recimo, že toliko zvadil to razumevanje Pitagorovega izreka, ne, da ni v meni, recimo, ne, če pomislimo tako, v šoli mi nekdo razloži Pitagorov izrek. Takrat ga razumem, ampak ker se dosti z njim ne ukvarjam, potem v bistvu pozabim, ne vem niti točno več, kaj to je. To je seveda, in v tem smislu pade, to moje dejansko poznanje Pitagorovega izreka na nek način pade spet na raven možnosti zmožnosti. In mogoče mi to potem spet kdo razloži, pa spet v bistvu pozabim, v tem smislu spet pade na raven zmožnosti in tako naprej. Niham recimo med tem dvojim. Medtem ko če jaz se ukvarjam s tem, morda res, da nimam skozi pred sabo Pitagorovega izreka dejansko, da bi ga spoznal dejansko, ampak ker imam to zmožnost, ne, recimo pomislimo na nekega profesora matematike, ki razlaga to vsako leto v šoli, ne, bo dosti hitreje, ne, on prešel v dejansko spoznavanje, kot pa nekdo, ki nima te navajenosti ukvarjanja s Pitagorovim izrekom, tega zadržanja. Ne, v tem smislu je vmes med možnostjo in dejem. Torej, profesor matematike torej je bliže dejanskemu razumevanju Pitagorovega izreka, kot pa nekdo, ki se sicer s Pitagorovim izrekom ne ukvarja, ker ima to zadržanje, ne, to navajenost. Je navajen se s tem ukvarjati in torej, čeprav mogoče v danem trenutku ne razmišlja o Pitagorovem izreku, torej ga dejansko ne spoznava, ampak komaj bo rekel nekdo Pitagorov izrek, tak, ne, bo že vse spoznanje tu. V tem smislu je zadržanje vmes med možnostjo in dejem, ker pa v Bogu sploh ni možnosti,
ker je vse v deju, torej tudi ne more biti zadržanja, torej tudi ne more biti vedenja. Tako gre ta ugovor. Drugi ugovor, ker se vedenje nanaša na zaključke, je nekakšno spoznanje, ki je povzročeno od drugega, to je od spoznanja načel dokazovanja. Vendar nič ni v Bogu povzročenega, torej v Bogu ni vedenja. Skratka, vedenje je vedenje, se pravi, o zaključkih. Pitagorov izrek je en zaključek, je en sklep, ne, se pravi, a na kvadrat plus b na kvadrat je enako c na kvadrat, če mislimo pač s tem katete pa hipotenuzo, ne, je sklep enega razmišljanja Pitagorovega, ki ga pač, ki ga je pripeljalo do tega izreka. In bi se reklo torej, da so ti zaključki povzročeni od tega sklepanja. Povzročeni od teh predpostavk, ne, ki vodijo do tega zaključka. Torej, vendar v Bogu ni nič povzročenega, torej v Bogu ni vedenja. Tako gre ta drugi ugovor. Tretji ugovor. Vsako vedenje je ali splošno ali podrobno. Tudi v Bogu ni splošnega in podrobnega, kot sledi že rečenega. Torej v Bogu ni vedenja. Ne, ker v Bogu ni, bi rekli, Bog ni rod, ni nič, bi rekel, ne sodi v noben rod, ne sodi, njem ni posameznosti, niti ni splošnosti, ker je onstran posameznosti in splošnosti, ker je on v bistvu bit sama in bit sama, kot vemo, je onstran rodov, vrst in posameznikov, je nek transcendentni pojem, ne, se pravi, kot pravi Aristotel, Bog ni rod, bit ni rod, bitje ni rod. O tem smo govorili v tretjem vprašanju, pa tukaj tudi pravi v 13. smo že o tem govorili, 13. vprašanje, 9. člen, se pravi vprašanje, ki smo ga ravno kar obravnavali. Tudi proti temu pravi sveti Pavel v pismu Rimljanom o globočine Božjega bogatstva, modrosti in vedenja ali vednosti, kot se prevaja običajneje. Tu sem dal vedenja zato, da pač je terminološka stvar bolj usklajena. S tem, kar govori sveti Tomaž Akvinski. Scientia, vsekakor, ne, v latinščini. To, o čemer zdaj tu, čemu rečemo tu vedenje. Odgovarjam, sveti Tomaž Akvinski odgovarja, da je v Bogu vedenje na najpopolnejši način. Da bi bilo to razvidno, je treba upoštevati, da se spoznavajoča bitja razlikujejo od nespoznavajočih v tem, da imajo nespoznavajoča le svoj lik. Spoznavajoča pa so tako narejena, da imajo tudi lik druge stvari, saj je lik spoznanega v spoznavajočem. Zato pa je očitno, da je narava nespoznavajočega bitja bolj skrčena in omejena, narava spoznavajočih biti pa ima večjo širino in obseg. Zato pravi Aristotel, da je duša nekako vse v spisu o duši. Skrčenje lika pa se zgodi po tvari. Zato pa smo zgoraj dejali, da bolj kot so liki netvarni, bolj dosegajo nekakšno neskončnost. Sledi torej, da je netvarnost nekega bitja razlog, da je bitje spoznavajoče, iz načina te netvarnosti pa sledi način spoznavanja. Bom prebral kar do konca, pol pa komentiram. Zato pravi Aristotel v delu o duši, da rastline ne spoznavajo zaradi svoje tvarnosti. Čut spoznava, ker prejema spoznavne like brez stvari. Um še bolj spoznava, ker je še bolj ločen od tvari in z njo pomešan in ni z njo pomešan, kakor pravi Aristotel, prav tako v duši. Ker pa je Bog najbolj netvaren, kakor sledi izrečenega, pomeni obenem, da sam najbolj spoznava, torej v njem največ vedenja. Zelo zanimiv, dve vsebine so bile tu podane, ne? Torej najprej, prvo, kaj je bilo povedano, ne? Spoznavajoča bitja, da se razlikuje od nespoznavajočih, potem, da imajo nespoznavajoča, se pravi, kot so recimo kamni, le svoj lik, spoznavajoča, pa recimo človek zlasti, ne, pa tudi žival, pa imajo tudi lik druge stvari, saj lik spoznanega v spoznavajočem. Torej, gre za tu Aristotelovo teorijo, Tomaževo teorijo, povzeto po Aristotelu, spoznanja, abstrakcije, ne, po kateri mi spoznamo neko stvar, tako da pravzaprav iz nje odmislimo lik, spoznavni lik in ta spoznavni lik, ne da vzamemo lik iz stvari, ne, v tem smislu, da vzamemo recimo, kot da bi iz te knjige ali pa iz kamna vzeli lik kamna in da ta kamen ne bi imel več lika, ker pa bi ostala samo tvar, ne bi kamen pravzaprav nehal biti kamen. Mi torej nekako
razberemo, ne, ta lik kamna in unesemo, ne, s svojim dojemanjem, o teh stvarih smo že večkrat govorili, se pravi, unesemo s tem svojim dojemanjem lik, spoznavni lik kamna v svoj, v svoje, v svoj um. Preko čutov. To pomeni, da je v nas dvoje likov, ne, je naš lik, lik nas kot ljudi, je pa tudi lik kamna, kot spoznavni lik. In v tem smislu je torej spoznavajoče bitje obsežnejše od nespoznavajočega, ker lahko unese vase več likov, jaz ne spoznavam samo kamno, pa tudi rastlino, pa to rastlino, ono rastlino, tretjo rastlino, pa ne vem, pohištvo, pa mikrofon, pa knjigo, pa ljudi, pa skratka, ne, spoznavam mnogo, mnogo reči in torej imam v sebi veliko likov in v tem smislu sem širši, ne, sem bogatejši, bi rekli, kot pa neko bitje, ki ima v sebi samo svoj lik, kot da nimo kamen. Pa, se pravi, to pomeni, da Bog, ki je najpopolnejše bitje, seveda vsebuje v sebi večje bogatstvo, ne, kot pač, zaprav največje možno bogatstvo in torej mora po nujnosti biti spoznavajoče. To je ena raven argumenta. Druga raven argumenta pa je, da to, ta skrčenost, ta, to siromaštvo, bi rekli, bitja, ki je zgolj, ki je nespoznavajoče, kot recimo kamen, ali pa stol, ali pa kozarec. Ne, skratka, bitje, ki je nespoznavajoče, je torej, smo videli, siromašnejše, bolj skrčeno, kot pravi tukaj, kontraktum, ne, pravi tukaj sveti Tomaž Akvinski, ta skrčenost se zgodi po tvari. Tvar je tista, ki omeji lik na to, da je to lik tega posameznega bitja. Ne, se pravi, ta kozarec je ta kozarec, ker je lik kozarca v tej, lik kozarca, kako bi rekel, prisoten, navzoč v tej tvari stekla, ki jo držim v sedaj v roki. In na ta način je ta lik, lik skrčen na to, da je lik tega kozarca. Bolj, ko je neka, manj, ko je neka stvar, torej, manj, ko je neka stvar povezana s tvarjo, vezana na tvar, manj, ko je nekaj, neko bitje vezano na tvar, torej, manj je skrčeno, bogatejše je, obširnejše je. In tukaj gre se Aristotel zelo zanimivo, in posledično, bolj, ko je neka stvar netvarna, bolj spoznava. Ne? Ker edini način, kako lahko je neko bitje bogatejše na ravni lika, je, da poleg svojega lika ima še druge like, to pa je možno samo preko spoznanja. To pomeni, ne, bolj, ko je neka stvar netvarna, bolj spoznava. To je zelo zanimivo, ne? Bolj, ko je neka stvar netvarna, bolj spoznavajoča. Torej, vidimo, kako se Tomaž Akvinski tukaj poveže spoznanje, spoznavanje, to zmožnost spoznanja, na neko čisto ontološko raven, ne, se pravi, odnosa med lika do tvari. Manj, ko je tega odnosa, manj, ko je te vezanosti, več je spoznanja. Torej, imamo tu opravka z nekim čisto ontološkim, kot definicijo spoznanja, bi rekli, ne. Tega v novoveški filozofiji je praktično nič, ne. Skratka, je vedno spoznanje v izhodišču, ne, neka izhodišna danost, ki potem, iz katere se izpeljujejo druge stvari. Tukaj pa vidimo, da sveti Tomaž izhaja iz pravzaprav nekih stvari, ki so pred spoznanjem, ne. Lik in tvar sta po svetem Tomažu Akvinskem v bistvu na nek način pred spoznanjem. Kot je bitje pred spoznanjem. No, in skratka, ja, in tukaj gre potem pokazati to, kako preko, se pravi, imamo stvari, ki so najbolj vezane na tvar, te, kjer pravzaprav ni nobene oblike, kaj bi rekli, kjer bitje ni nikakor osvobojeno, lik bitja ni nikakor, ima nobene oblike osvobojenosti od tvari, to je recimo, to so pač te povsem nespoznavajoče stvari, kot je recimo kamen,
rastlina sicer je, kaj bi rekli, svobodnejša glede na tvar, ker vsaj spreminja svojo obliko, tako da raste samo od sebe, ne. Vendar bi težko govoril o nekem spoznavanju, razen v nekem zelo osnovnem smislu, v smislu, da pač na nek način ima rastlina nek gon, ne, bolj kot neko zaznavanje, nek gon po svetlobi, po vodi, raste zato v tisto smer. Na nek način bi lahko rekli, da je to neke vrste zametek nekega zaznavanja, ne. Še dosti bolj imamo, ne, dosti bolj je od tvari odvezana žival, v smislu, da pa imamo tam opravka že s čutnim zaznavanjem, ne, popolnoma jasnim. Torej nekim čutnim spoznanjem, še bolj pa je to potem seveda pri človeku, kjer je njegova duša, torej njegov um pravzaprav povsem ločen od tvari, neodvisen od tvari in zato je njegova duša, v kateri je um, nesmrtna. In zato spoznava tudi umsko stvari, ne, se pravi, ne samo čutno. Potem imamo seveda angele, ki so še bolj netvarni, imajo še druge spoznavne zmožnosti in najbolj netvaren od vseh pa je seveda Bog, ki zaradi tega torej najbolj spoznava. To je pravzaprav razlaga tega odgovora, ne. Gremo dalje. Torej gremo k odgovorom na ugovore. Prvi ugovor, se spomnimo, torej je, da je vedenje zadržanje vmes med možnostjo in dejanjem, Bog nima možnosti, torej nima vedenja. Glede tega ugovora je treba reči, da zato, ker so popolnosti, ki izhajajo iz Boga v ustvarjena bitja na višji način v Bogu, kako je bilo že rečeno, to smo večkrat že prebrali, ne, tukaj je navajal četrto vprašanje, drugi člen, je treba vsakič, ko se pripiše Bogu kakšno ime, ki izvira iz kakšne podobnosti ustvarjenega bitja, izključiti iz njegovega pomena vse tisto, kar sodi k nepopolnemu načinu, ki pripada ustvarjenemu bitju. Tako v Bogu vedenje ni kvaliteta ali zadržanje, pač pa postati in čisti dej. Torej v Bogu preprosto vedenje ni zadržanje, zato ni tega problema z možnostjo, ampak je pravzaprav vedenje njegovo bistvo. Ne, se pravi, ni to kot pri ljudeh, ki se moramo vedenja na nek način privaditi. Ne. On je vse skozi, on je svoje vedenje, ne. Bog je svoje vedenje, mi nismo svoje vedenje, mi si ga pridobivamo. Ali pa ne, ne. Drugi ugovor, se pravi, da je vedenje nekaj povzročenega, ker so to neki zaključki. Ne, v Bogu pa ni nič povzročenega, torej ni vedenja. Glede tega drugega ugovora je treba reči, da je to, kar je navzoče v ustvarjenih bitjih na ločen in mnogoter način, v Bogu navzoče na nesestavljen in enovit način, kakor je bilo že rečeno v 13. vprašanju, 4. člen. Človek ima namreč glede na različne predmete spoznanja različna spoznanja, saj glede na to, da pozna načela, pravimo, da ima umnost, vednost pa pravimo, da ima, če pozna zaključke. Modrost ima, če pozna najvišji vzrok, svet ali preudarnost pa ima, če pozna to, kar je storiti. Ne, zanimivo, da ta tipizacija, kako reke, ta klasifikacija različnih oblik spoznanja, je že napotuje na darove Svetega Duha, ne, se pravi, do česar pridemo kasneje. Vendar vse to, čeprav je to bilo povedano čisto na naravni ravni, ne, to je v bistvu vzeto z Aristotla, ne. Vendar vse to pozna Bog po enem in nesestavljenem delu spoznanja, kakor bo še rečeno kasneje v 7. členu tega vprašanja. Zato je možno to nesestavljeno Božje spoznanje poimenovati vsemi temi imeni, vendar tako, da iz vsakega od njih, koliko jih izrekamo v Bogu, izključimo sleherno nepopolnost in ohranimo sleherno popolnost. V tem smislu piše v proroku Jobu, pri njem je modrost in moč, on ima svet in umnost. Skratka, vse te stvari, ki so pri nas, vse te oblike spoznanja, ki so pri nas dosegljive na nek sestavljen način, torej z nekimi, ne, predpostavkami, predstavljamo se sklepanje, ne, če A je B in B je C, potem A je C. Skratka, imamo več stavkov, vsak stavek je sestavljen iz več izrazov in tako naprej. Vse to je torej sestavljeno, pri Bogu pa vse to poteka na popolnoma enovit, nesestavljen način in zato ni problema te povzročenosti v Bogu, ki jo je očital ta ugovor. Tretji ugovor, vsako vedenje je ali splošno ali podrobno, tudi v Bogu tega dvojega ni, kakor smo že rekli, in torej ni vedenja.
Glede tretjega ugovora pa je treba reči, da se vedenje dogaja po načinu spoznavajočega. Spoznano je namreč spoznavajočem na način spoznavajočega. Zato pa, ker je način Božjega, bom pojasnil, zato pa, ker je način Božjega bistva višji od načina, na katerega bivajo ustvarjena bitja, nima Božje vedenje načina ustvarjenega vedenja, pač pa, nima Božje vedenje načina ustvarjenega vedenja, pa naj bo splošno ali podrobno, v zadržanju ali v možnosti, ali pa določeno po še kakem drugem takem načinu. Skratka, v Bogu je spoznanje mimo teh razlik, ki so značilne za človeški način spoznavanja. Mi seveda spoznavamo, da bi rekli, s pomočjo nekih splošnih spoznanj, pa s pomočjo nekih partikularnih ali podrobnih spoznanj. Ne, lahko rečem recimo vsi labodi so beli, ali pa rečem nekateri labodi so beli, ne glede na to, ali so to stavke resnični ali ne, ne samo kot primer, tega nekaj univerzalnega stavka, splošnega, ne, vsi x so y, ali pa partikularnega, ne, nekateri x so y, ali pa ta x je y, teh razlik, ne, se pravi, tudi teh razlik pa v Bogu ni, ker Bog spoznava vse na enovit način. Tako, na kratko povedano. Danes sem se malo razgovoril na začetku, pa se pravi, evo nas. Tako. Se pravi, tako da sedaj to oddajo zaključujem. Želim vam lepo doživljanje velikega tedna, pa seveda veselo alelujo. In se vidimo potem v velikonočni osmini z nadaljnjim členom iz svetega Tomaža Akvinskega. Z Bogom!